ti kupiš kolo, prvo se vprašaj, kje boš vozil, kaj boš vozil z njim. Ne? Torej, dan danes imamo samo v cestnem segmentu imaš aerokolesa, imamo klasično cestno geometrijo, imamo endurance geometrijo, pol so zdaj še prišli gravel kolesa, pa se sploh ne spuščamo v gorska kolesa, ker je pa toliko na široko segmentirano, tam pa se res moš vprašati, kje ga boš vozil.